Ok. Prehajaš? A? Kaj? Če prehajaš? Ja. Ok. Back from the dead. In dobrodošli, Yes! in dobrodošli v še enem videu. Danes smo nazaj z Minecraft Windows 10 Edition / Pocket Edition in danes bomo igrali. Kaj? In danes bomo igrali z mojim dobrim prijateljem MLG Gajem. Je to nice, man. Danes igra na Planet Patrols, kakor tukaj vidite na ekranu. Ja, no pa kar začnimo. Se vidimo? Kaj? No dobro, gremo Jaz sem zdaj. Kaj si? Alpha team. A, Pa imam moj speed bridget. A.k.a. postavljanje stopnic. Alo, ti pokažem nekaj, kar sem se naučil. Rajš ne. Nočeš vedeti? 1, 2, 3, 4, 5. Kaj ne moram videti? Čakaj. Ne vem. No? 3. Zakaj si leftu? Ups. Jaz sem, po nesreči. Ga ti igro. O, alo, glej v zrak, glej v zrak, glej v zrak. Ne! Fejlu. Poglej mene, je še jitter bridget, ne znam. Jaz še tudi ne znam jitter bridget. Glej v zrak. Jaz se še učim jitter bridget. Ne! Uj, O, veš kaj, pustil te bom namer, ker si Pocket Edition player. idi nahoj. Čakaj, to je moj... O ne, nisem še zmagal, ker si ti še tam. Zakaj moraš biti še tam? Ne? Ne? Hej, prijatelj. Au, ne! Pojdi nahoj. Ne! Yes! Na tega bom... Zakaj ne greš? Kaj? Ampak ti si na PC, jaz pa na mobile. Kaj pa je razlika? Da ti boljš, da tebi tok ne lega. Telefon, ti pa imaš goddamn gaming PC. Lej, moram ti povedati, da se še zmeri učim malo Minecraft Windows 10 Edition, veš? Pa ko boš ti dobil računalnik, tega tudi jaz, ti jim dal Minecraft Windows 10 Edition kodo, da bomo oba domela. Ok? Se ti to fair zdi? A? Če ne sva. Aua! Ja. Poreden si. Pojdi stran. Na srečo grem lahko v third person, pa lahko vidim, kaj delaš. Zdaj miriš lok v mene. I have it inside. Da vedno, če te lahko z lokom frdirvam. O ne, sem še eno puščico imam. To je to, nimam več. To je žalostno. Do you wanna build a snowman? No. Ne, da ne bi. O, fakt, nimam več puščic. Ja, no. Hej. Au. Aua. Uj to. Ni fair, kje si? Človek! Prosim, ne. Ne. Kako ti ni odpadel? Ja, ker sem shift držal. A nisem rekel, da ne bom speed bridge'il. A si me videl, kako sem jitter bridge'il? Ja. Oj. Han. Jitter bridge. Zakaj ne deluje? Ne space gun. Drill. Aua, to buba. Znaš dobro streljati, to moram priznati. Da se na PlayStation uči. A ti mene probaš 360 v buga. Au. Idi dol, čuje. O ne, klačnat sem ga hotel. O hej, Jej. bravo.
Kuk si? Kva delaš? Dober. To bo čuden video. Vem, jaz te bom dal v description video. Jaz bom tebe dal tudi v description. Ojoj. Zdaj ga vsi naročite se na njega. Zakon youtuber je. Govori po angliško. Au, kuk so naredil? Heks? Ne, headshot. Alo? Ja? A si mi slišal, kuk sem jitter klikal? Lepo sem A že, ne, bo čistih. Ja, ful ti lega audio, kaj to delaš. Jitter klikam. Čak, what the fuck? Papa, adio. Pa greš v Void. Čakaj? Čak, kuk si preživel? Temu pa jaz rečem, ujel sem se na kocko. Aha, okej. Aua, to boli. Ne deli tega, nisi prijazen. Pojdi stran. What the fudge? You're in the wrong house. You picked the wrong house, fool. Ne mi pa ti povej, kolikrat te moram jaz udariti, da boš zletel dol. 360 krat, ker sem MLG. Kje pa si ti? Papa. Have a great trip. Ne. Ne smem izgubiti. Veš, da jaz se sploh ne trudim, če bi se trudil, bi že izgubil, že 5000 krat. To je Infinity and Beyond. Ej, o ne! O! O! Ne! Lepo vedeti. Idi nahoj. Oj! No, you. Kaj drugače sploh to pomeni? Fuck off. O, Po rusko. tvoje besede bo treba zdaj kar cenzurirati. Cenzuriraj! Uj, Idi nahoj je ruska beseda, Adidas. Adidos. I am true Slav. What the fuck, mene deva boosta. A si tukaj? Ja, itak, seveda. Alo, a lahko sem prosim zmage zaradi tega, ker meni se zdi, da ta stvarca ne dela. Aha, To ni dobro. you got beaten by a mobile player. Sej, ne vem. Oj! Ne! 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 Dave Title Iceman je prvič zmagal v svojem življenju. To je sad joke, to je full sad. Dober, vsi, ko ste gledali. Zdaj bomo mi to šla da brit, zaradi tega, ker je bilo pred Planet Petrosa nekaj, je bilo nekaj pokvarjen zaradi tega, ja. Gremo igrati, aua! Gremo igrati da brit. Nič nisem videl. O, klasik. Še dolgo nisem igral te igre. Mislim, nikoli še nisem igral sploh The Bridge, a ja, enkrat smo. Ko sem jaz, ti pa Formi, ko smo skupaj igrali na... Oj! Brat! Ne! Čak ti svojo bazo sploh zaščitil ne boš, pol jaz grem lahko kar noter. O, hvala. Ne. Bolj si prijazen. Veš, da karkoli narediš, te slah outranem. Hej. Ne! Alo, če me boš ti kdaj premagal v SG The Bridge, ej, ti bom dal eno ful veliko nagrado. Čakaj, meni je Discord malo zagličil. A ti je? Ja, zdaj ful malo slišim. That's my high ground now. Ja, tukaj sem. Oj! Au, ne! Yes! Čakaj,
Čakaj, sam da malo prekinem v Discordu, ko mi je nekaj zagličal. Ok. Ja, dela, fajn boljš. Daj, prijed, respawni se. Ok, Jaz sem gremo respawn. naprej. Jaz imam tukaj mal... Au, jaz imam malo srčku. Jaz imam sam en srček po pol. Vem, kaj delaš. Ponov ti uspel. Vredna. Ne! Ta-na-na-na-na-na. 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 Ta-la-la-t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 a. Ne bo ti uspel. Kako si naredil? Kaj je bilo to? Pa kakšne heke ti uporabljaš? Aimbot, thermal hacks, HP hacks, jumping hacks, speed hacks, distance hacks. Ja, to je to. Wow, to je pa veliko heko. Tretja stvar. Mogo bi imeti autokliker, bi ti ful pomagal. Ja, da bi mi skozi sam klikali. Da. Ja, ti imaš double klik. Da. Ja, jaz imam pa autokliker, imam tudi zdaj na računalniku. Hacker. Oziroma, ja, tem se reče hackanje tudi lahko. Oj, stran 5. Zakon. Ne bi zdaj mi tračaj svoje, ne! Yes, daj po 3. 3. Yes. Fuck! Ne, prosto ful ma life imam. Yes. O, to je bilo tukaj blizu človek. Mam sem tukaj ma life-a. Oj, hefa, ne! Hodil sem se sejbavati s tabo, ko bi lahko sem not skočil. Ampak jaz imam damage hacke. Totalno imam damage hacke. Hvala. Ampak vidi, da sem jaz pametnejši od tebe. Oj! Ne. Jo, brat! Ne! Yes! Zmagal sem. Juj! A gremo še kako igro? Ja, pa. Tole. Aua, pa daj nekaj mi srčke kradat. Nice. Imam rad video, tako sem jaz v videih. Ne, prosim daj. Oj! Stran 5. Hočem tukaj blok postaviti. Kaki heki? Alo! How the Kaki heki? Človek čez moj blok si zlezel. Kako to delaš? Bing, bing, bong, bong, bing, Ne, zakaj ti bing, bazo nazaj gradim? Nikoli ne boš me odpršel, to je zdaj moja baza. Ja, to je čas. Jaz sem super sem. Oj! Papa, živi, jaz grem k tvoji bazi. Ne, da ne bi prvo odpršel, Zmagal sem bil. Mi ni hotel. Ne. Kaj? Kaj si rekel? Kaj? Kaj si rekel? Kaj meni lega, še enkrat povej. Kaj si rekel? Da si Ne imel, vem. da si imel eno kocko stran. Ja, da bi skočil not, ampak mi ni hotel iti noter. Jaz tukaj bazo lepo gradim. Pa na. Oj, ne! Yes. Oziroma ne, pust. Ej, nekaj uničevati mojo pas, delam jo zate. Mogo bi biti ponosen, da ti eno darilo devam. Veš? Aua. Ej, oj, alo, ne. Ne!
pa zakaj ga nisem zaklačnil? Ne. Kam si šel? Kje si? Kje si? Tukaj si. Kuk si flaju ti? Ne, res, ti uporabljaš heke. Kaj? Ti uporabljaš heke, legit. Zakaj? Pa, z tega, ker vidim. Ker tak s flaju si, preden si umrl, si kar s flaju. Hej, prijatelj. Aua. Ne deli tega. FBI, open up! Ne, pa še neri te bom pol ubil. Ne hočem kaj ljudi skoči. Ja. O ne, zakaj sem kvitu? A res? Ne pa, MLG Iceman joined the game. Jaz še nisem v igri. Man kaže, jaz te vidim. Se Kaj mene, ti buildaš? jaz sem Bob the Builder, poglej mene, jaz sem Jitter Bridget. O No, moj zdaj- bog! Jitter Bridget sem! Legit! To je GG. GG! Au, ne mene ubijat, no. GG. Half a heart imam, ne. A zdaj je... Hvala, da ste gledali ta video, če ste ga imeli, da ga lajkite in če je to slučajno prvi, ko ste videli, ko ste ga vi imeli, se naročite. Jaz vam hočem povedati, da naročite se na tegale fantka, direkt tegale, tukajle. Ime mu je MLG Iceman, oziroma ne, what the fuck, to je tvoj gamertag. No, Iceman je njegov gamertag, za tega, ja, naročite se na njega. Zdaj pa hvala, da ste gledali in... Peace out!